Danes bi govoril o Jožefu. Jožefova zgodba je zelo zanimiva, ker je zgodba polna preobratov. Bil je očetov najljubši sin. Oče mu je celo sešil dolgo sukno z dolgimi rokavi, kar je takrat pomenilo nekak višji kraljevi sloj. To je seveda spodbudilo zavist pri njegovih bratih. Sklenili so, da bi ga ubili, potem so se zmenili in so ga prodali tujcem, ki so ga nato prodali nekemu bogatemu Egipčanu. Tragedija. Vendar, ker je bil Jožef pravičen in modr mož, ga je bogati dvorjan postavil za upravitelja njegovega premoženja. Kakšen uspeh! Vendar ta sreča ni trajala dolgo. V Jožefa se namreč zaljubila žena njegovega gospodarja. Želela je z njim spati, Jožef pa na to ni pristal. To je zanj izdaja gospodarja in greh pred gospodom. Zavrnil je. Ko je žena zgrabila Jožefa, da bi z njo spal, Jožef zbežal in iztrgala mu je del obleke. Svojemu možu je kasneje pokazala del Jožefa obleke in ga zatožila, češ da jo želel posiliti. Gospodar je seveda kaznoval Jožefa. Vrgal ga je v ječo. Tragedija spet. Vendar ni bila tragedija. Jožef je namreč znal razlagati sanje. In njegove razlage so se vedno izkazale za pravilne. Bil je celo edini, ki je razložil faraonove sanje. Faraon je namreč sanjal 7 debelih krav in 7 suhih krav, ki so požrle debele krave. Znal je razložiti, da prihaja obdobje 7 obilnih let in 7 let, v katerih bo huda lakota in pomankanje hrane. In sedaj je sam faraon postavil Jožefa za upravitelja celega kraljestva. Lakota je postošila tudi v Kanaanu, kjer so bili njegovi bratje. Šli so v Egipt kupiti hrano. Jožef jih je prepoznal, medtem ko ga njegovi bratje niso prepoznali. Po nekaj drame se mi Jožef razkril. Zlomil se je, zjokal in jim povedal: "Jaz sem Jožef, vaš brat, ki ste me prodali v Egipt. Vendar ne žalostite se in naj vas ne bo strah. Sam Bog me poslal naprej, da poskrbim za vas." Jožef kot lik je meni zelo zgovorna svetopisemska oseba. Zakaj? Bil je tolikokrat izgubljen, poražen, izdan strani bratov, strani gospodarja. Bil je tarča laži, potisnjen na dno družbe. Vendar povsod, kjer se je znašel, kamorkoli prišel, je deloval najbolje. Deloval najbolje, kakor je lahko, se je trudil po svojih najboljših močeh. In Bog je to njegovo moč, energijo in verovan obrnil v neverjetno zgodbo, v zgodbo, po kateri je pomagal s celi svoji družini. Pravijo, da lahko Bog s krivimi črtami riše ravne poteze. Pa že, a ne Jožef?